Nekaj dni nazaj objavljena ocena OECD o 0,3% rasti slovenskega gospodarstva v prihodnjem letu in današnja objava SURS o negativni rasti BDP v tretjem kvartalu 2011 pomenijo jasno sporočilo tako gospodarstvu kot politikam v tem predvolilnem času, da je stanje zelo resno in da je potrebno na obeh straneh v prihodnje ukrepati bistveno bolj odgovorno, kot smo doslej. Gospodarske zbornice Slovenije, ki je že vse leto 2011 ocenjevala gospodarsko rast bistveno manj optimistično kot UMAR, ocenjevali smo, da bo rast 1,8% takrat, ko je UMAR ocenjeval 2,5%, danes jo ocenjujemo za leto 2011 med 0,5 do 1. Presenetila pa nas je informacija SURS, da je negativna rast v tretjem kvartalu doletela ne samo gradbeništvo, ki je bila za nas pričakovana, ampak tudi negativna rast izvoza. Pričakovali smo, da bo manjša rast izvoza, ne pa da je negativna. In toliko bolj je to alarm za vse tiste, ki bodo oblikovali politike usmerjene v razvoj, v zagon investicij, ker so medsebojno tako povezane in lahko blokada tako na eni kot drugi strani pri instrumentih razvojnih politik, politik javnega naročanja, skratka zagona tudi investicij na domačem trgu, pomenijo veliko coklo razvoja in ne nazadnje tudi tistega realnega stanja, da je potrebno skrčiti državno blagajno, javne izdatke, ker preprosto denarja za to ne bo. Denarja ne bo toliko, kot ga je bilo doslej, denarja ne bo za to, za kar smo ga porabljali danes. Zgodba se spreminja in je potrebno začrtati na novo in dati prioritete tam, ki bodo tudi v bodoče pomenile več prihodkov tako za državno blagajno, za državljane in dale nov vzvod za rast gospodarstva.